Drage gledalke, dragi gledalci, upamo, da ste si skozi poletje nabrali moči in lepih spominov za ozimnico. Na pragu jeseni se vračamo tudi mi s posavskim obzornikom. Kot se za september spodobi, gremo najprej v šolsko smer. Na to k donaciji Brežiški porodnišnici, k temi o suši, novi pivovarni in desetletnici vinogradniškega društva Gadova peč. Pa poglejmo. Učenci so se 1. septembra vrnili v šolske klopi. V Posavju je vanje sedlo 6509 otrok, med njimi 787 prvošolcev. Največ, preko 300, jih je v občini Krško. Poglejmo, kakšne šolske naložbe se ta čas izvajajo ali zaključujejo v regiji. V Cerkljah ob Krki so nameravali novo šolsko leto začeti v novi šoli, a se bo to zgodilo dober teden kasneje. Do takrat učenci in vrtičkari še gostujejo v vojašnici, kamor so se preselili ob rušenju stare šole. Dela na več kot 6 milijonov evrov vredni novogradnji so sicer do današnjega dne v celoti zaključena, vendar je dogovor, da ima tehnično osebje teden dni časa za spoznavanje nove tehnologije. Treba povedati, da je precej zahtevno tako ogrevanje, kuhinja in pa seveda tudi druge stvari, tako da pričakujemo, da 11. bi otroci fizično že začeli obiskovati novo šolo. Žal se je nekdo že izživljal na novi šoli in na igrišču prerezal zaščitno mrežo. Zaradi obnašanja posameznikov bo treba več denarja za povečano varovanje, pravi župan. Definitivno bo razmišljamo o tem, da bi se izven igrišča tudi ugradilo. Zdaj se pogovarjamo še s projektantom. Seveda to pa ne pomeni, da ne bi bilo dostopno tudi za krajane in pa ostale, vendar bo očitno treba več nadzora. V sevniški občini ta čas hitijo z gradnjo prizidka na podružnični šoli Studenec in z gradnjo nove kurilnice na osnovni šoli Šentjanž. Na Studencu so učenci do 5. razreda in zadnji dve leti še vrtec. 245 tisoč evrov vredna novogradnja prinaša vrtcu dve učilnici, kabinet in sanitarije, v nadstropju pa prostor za knjižnico, eno učilnico in kabinet. Ta trenutek so gradbena dela v večji meri zaključena in se izvajajo obrtniško montažna dela, tako da bo do konca septembra tudi ta del v večji meri zaključen in potem še postavitev opreme in pričetek dela v tem novem delu v jesenskih mesecih. Energetska sanacija šole v Šentjanžu in nova telovadnica nista zaobjeli še določenih drugih potrebnih izboljšav v objektu, kot je kurilnica, obnova šolske kuhinje in jedilnice. Ta trenutek se izvaja dela na ureditvi nove kotlovnice, najprej ureditev prostora nove kotlovnice, potem pa še strojna in elektrodela na kotlovnici. Sama kotlovnica je kot energent uporablja lesno biomaso, lesne sekance. Mislim, da gre za zelo primeren energent, hkrati pa prostor omogoča uporabo tega energenta, za katerega je potrebno nekoliko več prostora. Naložba znaša slabih 150 tisoč evrov. In je to nekoliko večji strošek kot v drugih območjih, kjer se je enostavno samo menjala peč. Tukaj gre za popolno novo gradnjo te kotlovnice in energent, ki je ob sami izgradnji kotlovnica nekoliko dražja, pa vendar je potem skozi rabo energija iz lesnih sekancev najcenejša. Ob načrtih za novo kuhinjo teče še projektiranje zunanjih športnih površin, saj je sedaj na tem področju Šentjanška šola v primerjavi z drugimi občini prikrajšana. V občini Krško so začeli z energetsko obnovo osnovne šole Podbočje. Izvedli jo bodo v dveh fazah. Letos bo zaključena zgolj telovadnica, ki so jo začeli obnavljati med počitnicami in do prvega novega šolskega dne še ni bila dokončana. Sam izvajalec je tudi že zaprosil za podaljšanje roka zaradi nekaterih tehničnih težav. Mislim, da bo mogoče na začetku pouka nekaj motenj pri delu šole, vendar mislim, da se bo to kaj hitro saniralo in uredilo, tako kot je
pričakovana sklada s planom. Vrednost energetske sanacije celotne šole je ocenjena na dober milijon evrov. Ta prva faza pa znaša slabih 200 tisoč evrov. Gre tudi za menjavo okn, klimatov, ne samo za preoblačenje telovadnice, ampak praktično ne bi se celotno ovoj že v tej fazi zamenil. Občina je za to naložbo dobila 320 tisoč evrov nepovratnih sredstev in 350 tisoč evrov brezobrestnega kredita. V Brestanici pa je v gradnji lesen nizkoenergijski vrtec ovrednoten na 1,95 milijona evrov. Zanj bo občina od ekosklada dobila slabih 417 tisoč evrov nepovratnih sredstev iz državnega razpisa za sofinanciranje občinskih investicij, bo lahko počrpala še slabih 890 tisoč nepovratnih evrov. Vrtec bo zgrajen do konca leta, uporabno dovoljenje pa naj bi dobil v februarju 2018. V novem vrtcu bo na 1100 kvadratnih metrih prostora za 6 oddelkov oziroma za več kot 130 malčkov. Stari objekt iz leta 1974 je imel zgolj tri igralnice na 230 kvadratnih metrih uporabne površine in že dolgo ni mogel zadostiti potreb v kraju. Letos je v Posavju za dober razred manj prvošolčkov. Koliko otrok bo v družini, je v prvi vrsti odločitev staršev, vendar na njo vpliva tudi demografska politika države. Kje se bo novo rojstvo zgodilo, pa se mamice odločajo glede na ponudbo porodnišnic. Obiskali smo Brežiško, kjer bodo obnovili porodno sobo. K temu jih je spodbudila donacija Nove Ljubljanske banke v višini slabih 10 tisoč evrov. Skupaj so v treh letih v banki namensko za slovenske porodnišnice zbrali in razdelili 136 tisoč evrov. Od vsakega prodanega stanovanjskega kredita v aprilu je banka namenila temu. Potem smo v teh poslovalnicah imeli posebej za to namenjene donacijske posode, kjer so ljudje strana še stranke v bistvu donirale sredstva in pa tudi športniki, s katerimi sodelujemo, so v bistvu prispevali v ta, rečemo temu, skupen sklad. Teh 10 tisoč evrov predstavlja skoraj četrtino potrebnih sredstev za modernizacijo porodnega bloka, kjer letno prijoka na svet preko 500 dojenčkov. Projekti za izvedbo so že pripravljeni nekaj let, zaradi finančne situacije bolnice in zaradi drugih nujnih investicij ta investicija ni prišla na vrsto, tako da v letošnjem letu načrtujemo, da bomo preuredili približno 80 kvadratnih metrov prostorov, v sklopu katerih bomo dali prednost porodni sobi in pa sanitarnemu bloku. Razliko do ocenjenih 40 tisoč evrov stroškov za obnovo bo dodala bolnišnica. Nova porodna soba bo omogočala izbiro načina poroda, torej tudi alternativne metode. Od potrebnih aparatur letos dobijo še nov mamograf in sterilizator. Na srečo smo ravno v preteklem tednu prejeli sklep ministrstva, s katerim smo dobili odobritev sofinanciranja te investicije. Tako da sedaj čakamo še na ustrezen sklep o začetku postopka in potem takoj na objavo javnega naročila, da bi ta sterilizator v letošnjem letu pridobili, kajti obstoječi je popolnoma dotrajen in se stalno kvari. Anica Hribar je na čelu bolnišnice šele dva meseca in konkretno v zdravstvu prej ni imela izkušenj, razen kot večletna vodja občinskega oddelka za družbene dejavnosti. Ja, zdaj, v tem času sem se seveda morala najprej spoznati s celotnim sistemom, tisto, kar sem pač vedela o bolnici, preden sem nastopila to mesto, ni dovolj za neko optimalno vodenje bolnišnice. Soočena sem bila tudi s pripravo finančnega načrta za leto 2017. Soočam se s finančno, slabo finančno situacijo bolnice, in podobne stvari. Spoznavam se z kadrom, tako da upam in načrtujem, da bomo zdaj v začetku septembra pričeli tudi z izvajanjem določenih notranjih ukrepov za racionalizacijo stroškov in s tem zboljšanje finančne situacije bolnišnice. Bolnišnica je vključena tudi v program ministrstva za skrajševanje čakalnih dob za operacije.
Ob tem lahko povem, da imamo še nekaj prostih možnosti za operacije Kil in Holecist, tako da se lahko pacienti iz cele Slovenije v mesecu septembru prijavljajo tudi k nam za to vrstno operacijo. Eden naslednjih korakov naj bi bil ureditev prostorov nad urgentnim centrom, kar je imela v načrtu že bivša direktorica in je potrebno za boljšo organizacijo dela, vendar brez sredstev ministrstva za zdravje tega ne bo moč izpeljati, je povedala Hribarjeva. Prvega septembra je potekel rok za prijavo škode po suši, ki so jo utrpeli kmetje na koruzi, travinju, vrtninah in drugih njivskih posevkih, razen žit. Kot kaže, brez namakanja kmetijstvu ne bo šlo. Občina Krško zbira prijave kmetov na Krškem polju, ki imajo interes za napeljavo namakalnega sistema. Zdaj je pod namakanjem 240 hektarjev polja iz sistema Kalce-Naklo, ki črpa vodo iz Krke. Velik potencial je še v namakanju preostalih, veliko večjih površin iz Savskega bazena. Tisti kmetje, ki se morajo znajti sami, težko razumejo, da sistem Kalce-Naklo uporablja le 15 kmetov. Tudi na občini, zaslužni za to naložbo, so razočarani nad neodzivnostjo. Mi pričakujemo, da bo sistem uporabljen tako, kot pač mora biti. Veliko se tukaj prizadevamo, kmetovalna služba je tukaj zraven, veliko smo zraven tudi, da se financirajo take delavnice, da se ljudje spoznajo, kakšni so efekti takega sistema, ne? Ki je bil v končnici vreden okoli 1 milijon evrov. Lani je ta sistem počrpal 190 tisoč kubikov vode. Kmete stane njegovo vzdrževanje 20 evrov po hektarju. Za vodo pa odštejejo med 5 in 6 stotinov na kubik. To je precej ceneje od lastnega namakalnega sistema, ki ga vzdržuje Vinko Bogovič na 130 hektarjih veliki kmetiji. To nas dosti košta, dosti več skrbi, dosti več straha. Mora traktor laufati non-stop, 24 ur na dan, dosti nafte gre, ker električno bi bilo veliko cenej, pa še obkradijo. Za lastni sistem je potrebna vrtina, kar je velik strošek. Od 6 do 8 tisoč evrov, zavisi od globine, kakor je potrebna. Potem je še črpalka, je 6 tisoč, rolomat, 17 tažen, nekaj imamo cevi, 26 tisoč. Bude je kar dosti izdatkov. Vinko Perc bi se tudi priključil na skupni vodovodni sistem. Če bi bilo pravo investicijo, če bi se pravo zmenili, bi. Za namakanje je zagotovljeno črpanje vode iz bazena hidroelektrarne Brežice in bi se lahko postavil še večji sistem, kot je Kalce-Naklo. Da je občina Krško že delala na idejne projekte, da so zagotovljena odjemna mesta, ne, da so vstajajo pogoji, da bi se šlo enkrat tudi v veliki namakalni sistem in da bi se eventualno povezala Sava in Krka in celo območje pokrilo. Normalno, če bo tukaj kakšna izkazana potreba in ekonomija to pokazala, da so take investicije racionalne. Namakanje je za vse vrste kmetijstva, tudi za govedorejce, edina možnost, pravijo na svetovalni službi, na katero se kmetje obračajo po pomoč. Ja, občina ima željo, da skupaj z nami, da to zorganiziramo in animiramo ljudi in na vsak način je pripravljena pomagati, sama pa seveda ne more vsega pokriti. Ne? Je treba se poljavljati na razpise in tako dalje. Kakovostno namakanje potroji pridelek, je povedal kmet Vinko Bogovič, z 1 milijon litrov mleka, tretji največji dobavitelj ljubljanskih mlekarn. Letošnja suša je ogrozila tudi sadovnjake, ki so utrpeli še močno pozebo in točo. Posavski sadjari take škode ne pomnijo, je povedal direktor sadjarstva Blanca Jože Ratajc. Od 100 hektarjev njihovih sadovnjakov jih je 65% zaščitenih z mrežami, 30% površin je pod namakanjem, pa je kljub vsej zaščiti porazna letina. 30 let sem že v sadjarstvu, pa ni bilo take pozebe, kakor je bila recimo že lansko leto, kaj šele letošnje leto.
Te sadeže bo treba obrati, kar predstavlja strošek brez dohodka na drugi strani. Pridelek so imeli zavarovan, vendar zaradi visoke odbitne franšize odškodnina ne bo tolikšna, da bi zagotovila preživetje 25 zaposlenim. Vendar Ratajc o odpuščanju sploh ne pomišlja. Pri nas naša normalna proizvodnja se giblja okrog 3500 tone. Letos pa ne vem, če bomo imeli 100 ton. 3500 praktično pozeba je 100% na določenih parcelih je par procentov gor ostalo, pa še to je deformirano. Skušamo čim bolj eliminirati ta izpad na proizvodni jabolk, tako da smo šli v proizvodno jagod že lansko leto. Letos smo to razširili še na določeno zelenjavo. Posredna škoda je izpad iz trgovskih polic, kar skušajo preprečiti, poskrbeti pa morajo tudi za kapacitete velike hladilnice. Skušamo dobiti druge stvari noter na skladiščenje, tudi za samo skladiščenje. Tle moram reči, da smo kar tudi uspešni. Recimo, ravno zdaj smo sklenili pogodbo za skladiščenje 4000 ton sladkorja, kar tudi ni mači kašelj, ne, pač poskušamo na drugih področjih nadoknaditi ta izpad. Ker brez namakanja in protislanske zaščite preživetja panoge ne bo, bodo v sadjarstvu Blanca prihodnje leto dokončali namakalni sistem še za 50 hektarjev nasadov. Če bo podpora bank in države, se bodo opremili še za oroševanje. Mi zelo resno razmišljamo, da bomo šli zdaj nadgradnjo teh namakalnih sistemov z protislansko zaščito. Tehnologije, kot sem rekel, se zelo hitro posodabljajo, tudi kar se tiče namakanja. Ne. Zdaj že z mikrorazpršilci se da zadeve zelo dobro rešiti. Ne. Tam tudi do -7 že lahko, če gre temperatura dol, pa zmanjšano porabo vode. Ne. Kmetijsko ministrstvo z ukrepi v zadnjih letih sledi ugotovitvam o klimatskih spremembah, ki terjajo drugačno tehnologijo pridelave. Pospeševalne službe so zelo aktivne pri osveščanju kmetov, naj se združujejo v namakalnih sistemih, povezovanje pa jim bo koristilo tudi v poslovnih strategijah, pravi Ratajc. Ste vedeli, da je v času gradnje egipčanskih piramid pivo veljalo za hrano? Prebivalcem starega Egipta je napitek bogate energetske vrednosti dajal moč, energijo in potrebne hranilne snovi za delo in življenje. Za butično pivovarno smo bogatejši tudi v Slivju, pri Podbočju, kjer so v podjetniški družini Goričar, ki že več desetletij slovi po ribogojstvu, dejavnost razširili na varjenje piva. Pivovarno so poimenovali Resel po gozdarskem inženirju, ki je prišel leta 1817 službovati v Kostanjevico na Krki. V reki je preizkušal ladijski vijak kot izum takratnega časa. Istočnica je pisatelju Josipu Jurčiču služila za povest Kloštarski žolnir, po kateri se je poimenovala tudi znana kostanjeviška gostilna Žolnir, v kateri zdaj strežejo resljeva piva. Na vlastno pivnico ne gremo, ker nijemo časa za to. Gostilna Žolnir ima pa to že dolgoletno tradicijo. V bistvu je Kloštarski žolnir tudi resel. Ne? V Kostanjevici vedo, drugod pa ne, da je beseda žolnir skovanka za inženirja. Ko so se ljudje prepirali zaradi kakšne meje, so rekli, bomo pa žolnirja poklicali na izmeri. Kako bi žolnir ali inženir resel ocenil ta nova piva, smo ugibali z direktorjem pivovarne. Vsako pivo je malo drugačno od drugega, kopirati se jih tako ne da. Nekaj svojega moreš uliti, nekdo more svoje srce izliti noter v njega drugače. Ne dobiš tistega ta pravega ven se z njega. Ja, je, kraft pivo je malo drugačno, je boljše, je bolj polno, je boljšega okusa. Proizvodnjo bodo prilagajali potrebam na trgu. Zaenkrat ima kapacitete naštevane na 500 do 600 tisoč litrov. V bližnji prihodnosti, to se pravi drug let, ne bi proizvodnjo dvigli na 1 milijon litrov. Vse je pa odvisno seveda od same prodaje. Prodaja je še dosti velika neznanka, to bomo še vse osvajali. Zaenkrat ne bomo šli še v trgovine, bomo šli pa verjetno drugo leto že v trgovine, da se bo dal tudi v trgovini kupiti.
Ideja za pivovarno je bila očetova, je povedal direktor in dodal, da je oče naredil tudi tečaj iz pivovarstva z namenom, da bi se s to dejavnostjo pozabavali bolj za domače potrebe. Pa se je razvilo v nekaj več in zanimivost, vodja proizvodnje v pivovarni je samouk. Pred leti sem dobil idejo, da bi doma zvaril svoje prvo pivo, sam. Šel na internet, zbrskal par podatkov, kako sploh izgleda proizvodnja piva in to zadevo tudi pol spelov. Prvo pivo je bilo super, drugo je bilo slabše, ker sem mislil, da že vse vem. Potem sem zvedel, da pivovarstvo ni tako enostavna zadeva, da terja ogromno enega časa, potrebuješ ogromno informacij, neprestanega učenja. Morate se zavedati, da najboljše pivo na svetu ne obstaja, torej najboljšega piva ni, tako da vedno se da še več, tako da tale cikl učenja in izboljšav je neskončen. Zaupal nam je torej, kako prideš iz hobija do službe in nekaj splošno znanega v pivu, ki mu pri nas eni rečejo tudi hmeljev sok. Hmelje v pivu zgolj začimba. Če karikiramo na hitro oziroma orišemo zadevo na 100 litrov piva, uporabimo nekje 10 kg ječmenovega sladu in pa 100 gramov hmelja. Torej, ne? Procentualno zelo, zelo zanemrljivo oziroma malo. Hmelj je izključno začimba, naloga hmelja v pivo je pivo dati grenkovo, pivo dati aromo in okus in pa deluje kot neke vrste konzervans, perzervans. Skoraj hmeljena piva so bolj obstojna. Sicer pa je možnosti iz česa vse variti pivo ogromno, je povedal Žabkar. Pivo nima omejitev. Pri pivu se da, pivo je dovoljeno praktično vse, v kraft pivo je dovoljeno res vse. Če si želiš pivo z okusom pice, pa dodaj pico v pivo, ni problema. Ni omejito, tako da se, v pivu se da, sestavine so neomejene, tako da bistvo kraft pivovarstva je, da se igramo s pivom, da rušimo meje, da gremo naprej, počnemo stvari, ki jih še noben pred nami ni počel. Poleg gostilne Žolnir točijo Resljeva piva, ki namesto imen nosijo številke, še v kavarni Groščakova hči na Sevniškem gradu, kjer 8. septembra pripravljajo festival piva. Festival je festival kraft piva, to pomeni, da promoviramo mikropivovarje, predvsem lokalno sceno in moram poudariti tudi, da pivovarna Resel se bo prvič predstavila na našem festivalu, bojo točili svoja piva, tako da vsi dobrodošli. Družina Goričar z odprtjem pivovarne Resel ne zanemarja svoje prve dejavnosti ribogojstva, saj ima načrte za posodobitev na tem področju. Zadnje leto se soočamo s precej velikim sušem, se z globalnim segrevanjem, to se pozna na ribogojstvu. Ribogojstvo je pač prvo, ki je to občut, tako da moramo narediti neke stvari, ki bi eno ribogojnico, ki bi obšli te suše in tako dalje, da bi lahko mirno nadaljevali tudi s to dejavnostjo, ker potrebe so še, trg se razvija že 20 let, naše ribogojstvo obstaja že 40 let, pa upamo, da se bo tudi naprej še razvijal, ker želja je še veliko, zdaj koliko jih bomo uspeli realizirati, to je pa druga stvar. Dali so pobudo za spremembo občinskega prostorskega načrta in najeli biro za pripravo podrobnega prostorskega načrta, ker bodo opredeljene potrebne spremembe tehnologije ribogojnice. To je v bistvu recirkulacija, ker se ena te ista voda uporablja večkrat. Da bi recimo izbegli poletne suše, te so v bistvu najbolj problematične. To so zdaj novi sistemi, ki se v Evropi že poznajo, pri nas šele prihajajo, v stvari nepar jih je že narejenih. Goričarjevi upajo, da se sicer zamuden postopek sprejemanja prostorskega dokumenta ne bo zavlekel še zaradi težav v delovanju lokalne samouprave. Kot je znano, je Kostanjeviški občinski svet pred razpustitvijo. Dobro znan sopotnik našega časa pa je poleg piva tudi vino. Pred 10 leti so se vinogradniki z obronkov Gadove peči povezali v društvo. Ena prvih poti je bila tovorjenje cvičkovega soda s konjsko opremo pred parlament. Na jubilejnem zboru so se posvetili bogati beri društvenih aktivnosti in prihodnim načrtom. Vinogradniško, turistično in kulturno društvo Gadova peč se je takoj po ustanovitvi lotilo odmevnih projektov, kot so dežurne zidanice in vlaški hrami.
Dežurne zidance še skozi delajo, tako da bomo skozi eno, dve odprte, mislim, vikende, ne? To je petek, sobota in nedelja. Obiski so pač tako, ne, kako se kdo organizira, pač je pač tako, da moraš kar sam tudi poskrbeti, da kdo pride, ker drugače sam, da bojo sami hodili, je malo težko. V projekt ohranitve starih zidanic oziroma vlaških hramov so vključili arhitektko Živo Del in je letos podelili naziv častne članice društva. Dogovarjamo se z občino Brežice in pa z občino Samobor, tako da tukaj imamo eno čezmejno sodelovanje in upam, da ga bomo speljali, tako smo se zastavili cilj. Ob petletnici so izdali knjigo Gadova peč, ob desetletnici pa je Anton Zakšek napisal pripovedko o Gadu Janezu in Vlahu Milošu, ki so jo člani prejeli z jubilejnimi nagradami, podporniki društva pa z zahvalami. Zdaj je še v tiskani besedi predstavljeno, odkot za zaselke po tem vinogradniškem grebenu skupno ime Gadova peč. Mi nemamo probleme z nobenimi imejami, vsi se počutimo dobro ob kozarcu dobrega svička in ko o tem tudi pripoveduje tale zgodba. Pripovedko je ilustrirala dijakinja gimnazija Brežice Zala Resnik iz Sevnice, ki v vinogradniške vode najbrž ne bo zavila in bo vino raje kdaj uporabila v slikarske namene. Nekatera mlada dekleta pa med trtami uživajo. Društvo Gadova peč ima v svojih vrstah dve cvičkovi princesi in eno vinsko kraljico, kar je pustilo vtis tudi pri aktualni 19. cvičkovi princesi. Sem vesela, ja, da so vinogradniki povezani, da živijo. Nakljub, če je za njimi kratka kilometrina, so pa njihova dela toliko večja. Tako da, iskrene čestitke za njihov trud in veliko uspehov tudi v prihodnje. Čeprav je cviček v vinorodni deželi Dolenjski vodilni, ni edino vino in v zvezi društev vinogradnikov so si zadali, da bodo naredili več za promocijo dolenjskega belega vina, je povedal predsednik Miran Jurak. Na upravnem odboru zveze bomo septembra oziroma v začetku oktobra sprejeli pravilnik in tudi imenovali strokovno komisijo, ki bo potem delala na tem. Aktivnosti društva Gadova peč, ki vsako leto privabljajo nove obiskovalce, privabljajo tudi zdomce. Lani so prišli iz Nemčije, jubilejnega zbora pa se je udeležil Stane Kuhar, ki več kot 40 let živi v Calgaryju v Kanadi. Prepričan je, da bi tam cviček dobil svoje potrošnike. Jaz ne pijem veliko vina, ali vem, sami ljudje so začeli piti vino italijansko, ko je malo slično do cvička. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da bi neke organizacija ali pa neki organizator prišel v Kanado, in, ker imamo free trade z Evropo. Kuhar govori o prostotrgovinskem sporazumu in meni, da je zdaj priložno za predstavitev cvička na kanadskem trgu. Zelo bi bilo dobro in jaz mislim, da bi ljudje kupovali. Poljski delikatesi imajo belo slovensko vino, nisem siguran ime, ne moram reči, ali vem, da imajo v Calgary, v centru mesta, človek lahko kupiti slovensko vino. Belo, sigurno, rdeče, nisem siguran. Letos je slovenske vinograde prizadela pozeba, sledila je toča in velika suša, kar bo oklestilo letino. Vse skupaj nekako ocenjujemo, da je cirka bo pridelek nekoliko okrog 30% v našem okolišu Dolenjska manjši. Upamo, da ta suša ne bo preveč vplivala na kvaliteto. Ponekod se je trgatev že začela. Vinogradnike z Gadove peči, ki si prizadevajo za turistični razvoj in ohranjanje kulturne dediščine, je brežiški župan nagradil s plaketo občine. Dragi gledalci, hvala, ker ste se po poletnih počitnicah ponovno družili z nami. Naj čas do našega naslednjega snidenja čez 14 dni prijetno mine in veliko lepega prinese.